Projekt Metabolus, ki sem ga razvila skupaj z Mirjanom Švaglom s pomočjo galerije Kapelica, razmišlja o tem, kakšen je primeren odmerek uporabe zdravil, bolj specifično antibiotikov, v naši človeški družbi. V visečem laboratoriju v instalaciji ekstrahiramo antibiotik iz bakterije Streptomyces rimosus, ki prebiva v naravi v prsti in iz katere človeštvo dobi približno 85% vseh antibiotikov, ki se pridelajo na Zemlji. Potem, ko ekstrahiramo ta antibiotik z približno tako laboratorijsko natančnostjo, kot to dela farmacevtska industrija, ga spustimo nazaj v Zemljo. Razlog za to je, da tukaj gre za komentar tega, da pridelujemo preveč antibiotikov in zaradi tega narašča odpornost antibiotikov v človeški družbi, kar ogroža marsikatero človeško življenje. Znotraj tega pa obstaja ta cikličen proces pridelovanja antibiotikov, ki je časovno pomapiran na hitrost pridelave antibiotikov v farmacevtski industriji. Samo tako kot podatek, v farmacevtski industriji se približno v 5 urah pridela 1 tono antibiotikov samo iz te vrste Streptomycet. Streptomyceta je rod, tako da v tem rodu je pa še neskončno, zelo veliko število vrst, to se pravi, da se prideluje res velike količine antibiotika. Potem, ko se v instalaciji antibiotik vrne nazaj v Zemljo, kot komentar na to pretirano pridelavo in pretirano uporabo zdravil, lahko istočasno tudi se nekako čutno povežemo z Streptomyceto, tako da v receptorjih, ki stojijo naokoli instalacije, povonjamo vonj po gozdu, ki ga tudi prideluje bakterija Streptomyceta rimosus. Poleg tega povonjamo še zemljo in istočasno skozi receptorje od bliže, skozi leče pogledamo v Streptomyceto. Tako da nekako iz tega svojega večjega, v bistvu z našega spektralnega vida pogledamo v eno drugo realnost in se nekako spustimo v ta mikrosvet, ki ima zelo velike učinke na naš za njo makrosvet. V visečem laboratoriju v instalaciji Metabolus imamo na vrhu v bistvu bioreaktor z Streptomycetami rimosus, ki rastejo na agarju, ki jim dajem hrano. Potem to spiramo z vodo in to gre preko kolone, kjer so male bele kuglice, na katerih se nabirajo antibiotiki. In vse skupaj potem še enkrat speremo z vodo, da se v večji bučki nabira rjava tekočina, v kateri je antibiotik. Ta rjava tekočina se potem še enkrat ciklično spira Streptomycete in to večkrat speremo, zaradi tega, da dobimo več in več antibiotika. Po določenem času pa vse skupaj speremo z alkoholom, kar spustimo v zemljo. Na obodu receptorjev lahko vidimo grafični prikaz molekule vonja po gozdu oziroma geosmina, ki ga prideluje bakterija Streptomyces rimosus. Črpalka v instalaciji je pomapirana na ritem pridelovanja antibiotika v farmacevtski industriji, tako da lahko obiskovalec nekako dobi tudi dejanski občutek, kako hitro in deluje produkcija antibiotikov.